Naslednja novica prihaja iz Nove Zelandije. Mestna občina Christchurch je odpustila njenega najbolj nezasluženo plačanega uslužbenca. In ne, to ni bil noben občinski uradnik, ampak resnični čarodej Ian Brackenbury Channel. Iana, ki je v mestu služil kot ulični umetnik, turistična atrakcija in mestna ikona, so po 23 letih umaknili iz plačilnega seznama. To je res novica, ki ti da misliti, zato so se tudi pri nas odločili, da bomo odpustili našega hišnega čarovnika Benota. Dajmo si pogledati, kako je sprejel. Jaz sem Beno, jaz sem diplomiran čarodej. Prva stopna bolonca. Hotel sem iti študirati na Bradavičarko, sam me niso vzeli, tako da sem šel na univerzo na Primorskem. Do katero folk pravi, da je čisto dobro, če ne še boljša. A ja, kjero smer pa? Nautika. Čekaj, nisem rekel, da si diplomiran čarodej? Mislim, ja, sem čarodej, pa imam diplomo, sam pač ne iz čarovništva. Ja, za Jureta sem zdaj delal kar že 2 leta, sem kar fejs delal. Izvajal sem trike, iluzije, preganal zle duhove, karkoli je rabil. In pač ne vem, zakaj me zdaj hoče odpustiti. Moji triki so vedno bili kar solidni, če se lahko malo pohvalim. Ja, nekaj cajta sem imel tudi zajca, ampak sem zgubil pač klobuk in pak sem ga najedu se izkazal, da ni važno, če je zajc čaroben ali pa ne, ga moraš vse nahant. Ja, tam imam tudi čaroben ogledal. Ogledalo, ogledalo, na steni povej. Hecam se, ne dela zares tako. Zdaj pa je čarobno? Ja, imam me zoža na sredini. Če imam čarobno metlo, sorry, ne, tako sem rekel bivši, ko je bila še z mano, čarobna metla. Preden je šla. Sem tako pač, ja, veš, ženske. kdo jih rab? Ko imaš pa tam? Čarobni napoj. Kaj bo dela? Mačka, zdrav. Kaj, če imam kakšne čarovnije za gledalce? Ja, evo, čakaj, prim to. Bom skočil skozi vrata in se v trenutku vrnil čez drugač oblečen. Ok, čakaj. Ok, to ni sam trenutek. Ne, jaz sem mislil, da bi pa vi to zmontiral. Joj, ta modele. Evo, abra. Kadabra. Čirule. Čarule. Hokus. Hokus. What the fuck? Hvala lepa, Beno, pogrešali te bomo. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.